V avtoservisu Špajzer Trbovlje vam omogočajo nakup vozil znamke Citroen in nakup rabljenih vozil različnih znamk. So pooblaščeni zastopnik znamke Citroen, opravljajo servis vozil, kleparska popravila vozil, premontažo pneumatik in optiko vozil. Za več informacij so dosegljivi na sedežu podjetja ali na telefonski številki 03 66 30 170. Citroen. Ponedeljek je dan za reporter. Igor, delo na Mago je bilo zagotovo pestro zanimivo. Ampak žal je tudi Mag potem prenehal izhajati. Takrat si se pa tudi ti, pa celotna ekipa znašli tako nekako na razpotju, ne? Kako ja, naprej? Bilo je zelo, bi rekel, težko, ne? Takrat je bil lastnik dela, oziroma takrat, moram najprej povedati, ne, da ko sem jaz prišel na Mag, je bil v lasti Salomona. To je družba, v kateri smo danes. Ne? In smo normalno delali. Potem je prišlo do tega, da je pač bil Mag prodan delu. Ne? To je bila verjetno Slivnikova želja, ker je Slivnik šel na delo. In mi smo, dokler je bil Slivnik, normalno lahko tudi delali. Ne? Problem pa je bilo potem, ko so Slivnika odstavili in ko se je prišlo do spremembe uredniške politike, oziroma so jo zahteval, jo je lastnik zahteval. Ne? Lastnik je bila pivovarna Laško, ki jo je vodil Boško Šrot, njegova, bi rekel, pribočnica glavna, bi rekel, je bila Andrijana Stalina Kosem. Nekdanja pomembna političarka SDS-a. Političarka SDS-a, državna sekretarka Andreja Vizjaka. Ne? No in takrat so oni rekli, da bo treba prvo Janševo vlado zrušiti, ne? In da bodo proti temu uporabili tudi Mag. Ne? In njih je zmotilo to, da smo pač mi normalno pisali o zadevah, recimo zelo jih je zmotil moj članek o aferi prisluškovanja, ne? Kjer sem jaz pač dobil neke podatke o tem, da kaj so se pogovarjali in se v bistvu nekdo ste, Janša in Rob sta se nekaj pogovarjala, ne? Janša in Sanader, ne? Sanader, ja. Ja, pa Ropa Sanadera, kaj, ja. Ta trojica je bila omenjena. Ta trojica je nekaj bilo, Vladimir Vodušek, glavnem, kot je največ poročal, ne? V glavnem tisto, kar sem pisal, šlo je za ene štiri prisluhe in jaz vem, da tisto jim ni bilo všeč. Potem jim pa tudi ni bilo všeč to, da smo mi z Janšo naredili intervju. In da smo ga spraševali o prodaje Mercatorja, ne. In takrat je pa počlo. Zelo jih je motilo, ne. Za nas je pač bil to pač nek ekskluzivni intervju, kjer je on razlagal, kako je ta trgovina potekla, nekako je priznal na nek način, da je to bila politična kupčija, ne. In seveda je to vznevje volilo takratne lastnike, seveda Boška Šrota, ne, in Andrijano Starino Kosem in je v bistvu zahtevala od Šurle, ne, kakor se spomnim, ne, da mi ne smemo pisati čez tajkune, ne, ne smemo kritizirati tajkune, ker so tajkuni tisti, ki Slovencem zagotavljajo, ne vem, kruh in tako dalje. Ne. To ni bilo všeč tale intervju za Janša. V glavnem, takrat se je potem to zgodilo, da Silvestra Šurle niso hoteli potrditi za urednika, kar je on de facto bil, ne, uradno pa še ne. Ne. Mogoče je bila takrat Slivnikova napaka, da Šurle ni nemudoma, ko je še bil pač direktora, ne, imenoval za odgovornega urednika, ne, ampak dober, tudi če bi ga imenoval, bi ga pač pozneje razrešil, a ne. No, mi smo se temu uprli, ne. Pač temu, da nam bo nekdo ukazoval, kako bomo pisali in kako ne. Sploh pa se nismo hoteli, da nas nekdo pred volitvami zlorabi. Za nek, ne vem, političen obračun z neko vlado, ne. In smo se temu uprli, ne. In
Ampak sej, pač več kot bi rekel, upit ne moreš. Ne? Mi smo nekako poiskali, bi rekel, potem smo mi začeli iskati drugega lastnika, ne? V tem smislu, da bi podobno revijo izhajal. Ne? No in v tem mestnem času vem, da smo tudi posneli kakšno oddajo, kjer ja, takrat, ste ja. takrat predstavili tako, na takrat, ja. lokalni televiziji. Tudi, tudi na lokalni televiziji, ki si jo ti urejal, smo se tako predstavili. Ja. In takrat smo se tudi mi malce bolj spoznali. Ja, in no, potem pa je zaživel, ne vem, to je že zdaj skoraj do 12 let, ne? Reporter. Ja. Kar nekaj ekipe od tistega začetka je še ostalo, nekateri pa so tudi šli v druge medije. Ja, mislim, prvoborci smo, bi rekel, še vedno skupaj, ne. To se pravi, Ivan Puc, Nenad Gliks, Silvestr Šurla, ti, Biserka Karneža. Tako je, ja. Marko Medvešek. Ja, tako, Marko Medvešek, ja. Primož Lavre. Tako, ja, fotograf, urednik fotografije. Tako. No, ni pa več Vinka Vasleta, ne, Jožeta Biščaka. Ja, Vinko Vasle je na začetku sodeloval, bi rekel, bolj kot komentator. Ne. Glosist. Glosist, ne. Biščak je prišel v bistvu bolj tam, pred koncu nekako, ne. Ni bil ne vem koliko dolgo, ne, ampak ja, ta izkušnja, bi rekel, z Vinka Vasleta sem tudi v bistvu zelo dolgo poznal, tako kot Slivnika, ne. Ker zanimivo je to, ne, da je Vinko Vasle, čeprav je bil takrat v sporu s Slivnikom, ne, mi je takrat rekel, ja, ko sva se pogovarjala, če ne grem iz Slovenskih novicov na mak, je rekel, ja, Slivnik je v redu, to zelo fajn mentor in tako dalje, ne, mi je celo priporočil, ne, sva, tudi pozneje sva dosti sodelovala, ne, rekel, skupaj v tem, v Združenju novinarjev in publicistov, ne. Zato me je v bistvu zelo prizadel, ker je Vinko Vasle zdaj v zadnjih letih nekako začel rovariti proti svojim nekdanjim kolegom na Reporterju, a ne, ki, s katerim je bil tudi prej na Magu, recimo. Ne, ne samo proti men, proti vsem. A ne. Ampak, ne vem, jaz mu očitno grem še posebej na živce. A ne. Še posebej pa greš na živce tudi določeni politični skupini. Prej si omenil, da si na Mago opravil tudi zelo odmeven intervju z Janezom Janšo. Zadnja leta Janez Janša ne da intervjuje za Reporter. Pa tudi marsikateri nesramen, lahko rečem, nedostojen tweet, nedostojen za politika, pa tudi za čisto ja. običajnega človeka, nedostojen tweet, poješ tudi na svoj račun, ne? Ja, da, z Janezom Janšo je tako. Ne? Prej sem govoril o Pučniku, ne? Ki je bil v bistvu ben človek en tak široko srčen, dostopen, odprt, tak prijazen gospod. Ne? Janez Janša bi rekel, da je popolno nasprotje tega. Ne? Tudi vedno, kadar sem delal intervju z njim, je zmerjal neke pripombe in je nekako vihal nos zviška, podučeval. Recimo, jaz se spomnim 2015, ko je prišel v zapora, ne, sem delal z njim intervju in sem ga pač spraševal, kaj bodo naredili, glede na to, da desne stranke skupaj ne morejo dobiti 45 glasov, ne, a je potrebna kakšna nova stranka in ga je to zelo ujezilo. Ne. In je potem po intervjuju rekel, češ, ja, zakaj pa vi na Magu, ne, pardon, na Reporterju, ne ustanovite svoje revije, mislim, pardon, stranke. svoje stranke, pa da vidimo, koliko glasov boste dobili, a ne, recimo, ne. Tudi pozneje, ne, nekak, se je on kar nekak začel, recimo, napadati Reporter, posebej po ustanovitvi Nove 24, ne, in potem, ko je pač Reporter zamenjal lastnika, ne. Kaj pa to njega briga, kdo je naš lastnik? Važno je, da nam zagotavlja v bistvu razvoj, avtonomijo, da lahko normalno delamo, ne? In za pošteno plačilo, ne? Ne pa recimo, ne vem, kaj bi morali mi biti, ne? A bi mogli biti podaljšena roka neke politične stranke, ali kaj? Ne vem, kako si ti ljudje to predstavljajo, ne?
In čeprav recimo, ne, sem jaz napisal članek o tem, da se Nova 24 pripravila, da bo to televizija, kakšna naj bi bila, sicer je daleč nasproti tistega, kar smo si mislili, da bo. Ne. Mi smo si predstavljali, to bo neka Fox TV recimo. Ne. Okay, kakšna Fox Novičarska TV? Televizija. Novičarska televizija. Ne. Jaz sem tudi tam enkrat nastopal, ne, v neki vdaje, ne, ker sem to videl, kako je to, kako je bilo to slabo prepravljeno, zvok, kum je deloval. Na začetku se je slišalo menj, samo ne vem, ne, da so se ljudi temu smejali. Ne. No, ampak jaz v bistvu, ne, kar je zelo zanimivo, je to, ne, da so mene napadali tile medije, da se mene lotil, posebej se me je lotil portal, ki ga je takrat urejal sedanji poslanec SDS-a, Dejan Kaloh. In je objavljal neke čudne članke v meni, ne, in me je napadal in recimo me je imenoval, da sem neka Nova Udba, ne, kar je zelo zanimivo. Ne. Zdaj, mene je takrat tožil Janez Zemljarič, kazensko preganjal. To je bilo v tem času, ja. To je bilo v tem času, ne, zaradi tega, ker sem pač pisal o udbovskih umorih, ne. Dokumentacijo iz arhiva mi jo je pokazal Leljak takrat, ne. Jaz sem to dokumentacijo pregledal in sem napisal, kaj piše in povedal, pač to je to, ne. Na podlagi tega, ne, kar je tam, je razvidno, ne, da je Zemljarič nekako podpisal, odobril neke likvidacije hrvaških emigrantov v Avstriji. Ne. Uh-huh. Zato se je šlo. In Zemljarič me je zaradi tega kazensko preganjal. Ne. In seveda potem po 4 letih kazenski pregon izgubil. In ko je on izgubil še na višjem sodišču, je umaknil tožbo tudi Silvo Gorenc, ne, ki me prav tako tožil, ker sem pa tudi pisal o tem, kako je bil on opleten v nekatere udbovske likvidacije, ker on je bil pa šef jugoslovanske udbe. Ne. Zdaj si ti druga in udba. In oni so tam mene napisali, da tukaj gre za spor med staro udbo in novo udbo in kaj, ne vem, kakve stvari so vse meni pisali. Nes nekaj vem, da meni so te stvari motle. Ne. In glede na to, da je ta Dejan Kaloh bil takrat strokovni sodelavec v poslanski skupini SDS, sem se jaz pritožil vodi poslanske skupine takratnemu Jožetu Tanku in Janez Vejanšek kot predsedniku stranke. Niti odgovorila ministra. Na konc je bil on celo kandidat za poslanca in je danes poslanec. Hkrati so se me pa začeli lotevati še drugi neki mediji na Novi TV, ne, reporter seveda najprvo, ne, in ker sem potem jaz pač jim pokazal, nimo gledalo, ne, češ, kaj boste vi reporter kritizirali, pogledajte sami sebe, kakšni ste, ne. Uh-huh. So se vse lotili še pa mene, ne. In to se zdaj, tudi, bi rekel... Tudi na tistem področju, ne, ker se zdravja tiče, ne. Ja, tudi. Še najbolj boleče, ne. To je še pa najbolj boleče, recimo, ne vem, zdaj, oni meni recimo doskrat me, ko so pregovorili o Vinkovo sletu, a ne, recimo, takrat, ko so bile predsedniške volitve, ne, sem jaz recimo v komentarjih nekako podporil Pahorja. Jaz sem se rekel, vse to človek je konc koncev najboljši predsednik tudi za desno stran, a ne. Medtem ko Šarec je bil nekdo tam neznanka. Neznanka, ne. In me je takrat napisal Vinkovo sled, da sem neka analitična driska. Ne. No, ampak pozneje, ne, so se pa objavile neke, so pa začeli na teh družbenih omrežjih na Twitterju objavljati neke fotografije mene z Helixi in z viski. Ne. Čez, da sem, ne vem, alkoholik in, ne vem, tabletoman, ne. Helix zdravilo za depresijo, recimo pomirjevalo. Ja. Res je, da sem jaz takrat, ko je bilo leto 2017, ne, ali 2018, ko smo doživljali tist prevzem na Magu. Ne, da sem 8, bil, ja, 2008. Ja, pardon, 2008, ne, ko je bil tist prevzem na Magu, ne, da sem jaz moral iti zaradi veliko stiske v bistvu na bolniško. Ne. Uh-huh. Ker sem se v bistvu zaradi vseh teh
tega stresa, ja. Sem se enkrat, ne vem, pač sem se začel tresti in me je zdravnica samo poslala en mesec bolniške, ne, ker da sem prišel k sepa, ne, ker pač to doživeti, ne, kar smo mi doživljali leta 2008, v bistvu, to, ne vem, to si ljudje ne predstavljajo. Ne. Uh-huh. No, to je sovražni prevzem. Sovražni, ti se znajdeš nekje v območju ljudi, ki te ne marajo, ne, ne veš, kaj bo, ne, prišli so uničiti tvojo revijo in jaz sem se zelo izpostavil, ne, recimo Šurlo so takrat predstavili v drugo redakcijo, ne. No, in tudi javnost sta takrat nastopala, tudi ti, ne? Ja, seveda, jaz sem takrat... Ker si povedal, kaj se je dogajalo, ne? Seveda, jaz sem takrat povedal, kaj se je dogajalo, no, nisi in takrat molčal, sem jaz res dejansko, ne vem, dva meseca je imel tisti heleks, da sem se malo pomiril in potem je bilo v redu, ne? In po desetih letih mi ti ljudje začnejo zmerjati s tem heleksom. Kako da bi bil to, ne vem, a je to zdaj problem, če človek, ne vem, bi imel te tablete, oziroma tiske jeme. A si delajo norce z teh ljudi? Ja. Koliko ljudi v Sloveniji jemlje Helix in ti ljudje, ti paglovci iz SDS-a, ki se skrivajo po teh tajnih Twitter profilih, ki delujejo iz kleti na Trstenjakovi, a se ti ljudje zavedajo, da si s tem delajo norce iz teh ljudi? Ki imajo lahko resne probleme, ne? Uh-huh. In potem oni, ne vem, mene prikazujejo tukaj, a ne, kako da sem nek tabletoman in to, ker že 10 ali 12 let tega nisem jemal, pač takrat sem. Ne. In žalostno se mi pa zdi to, da mi je potem pa še celo no, Vinko Vasle, ki je sam bil deležen takih podlih potikanj, ker se spomnimo ene to... Zapisa Mite Kunstlja, ki mu je očital, ne vem, spolno zlorabo psov, ne, in je on ga zato tožil. In zdaj on meni podobno počne. To, kar so drugi počeli, ne, zdaj on počne drugim. To se mi zdi zavržno. Ne. Bi pa to še omenil, ne, prej, ko sem govoril o teh SDS-ovih, Twitter fantih. Ne. Odkrito je pa to, recimo, začel Žan Mahnič. Tovariš Helix. Državni sekretar. Sedanji državni sekretar, poslanec. Tovariš Helix. Spravi, on ima te ljudi za manj vredne. In njegov tweet o tem, ker mi je on enkrat očital, da je alkohol in Helix, je retweetal tudi predsednik vlade Janez Janša. Ki mi je v nekem drugem tweetu, ne, očital, da sem na trdih drogah. To je danes Janez Janša. In če se spomnim, kakšen človek je bil Jože Pučnik, to sta kot noč in dan. Kaj bi rekel Jože Pučnik, če bi videl, kaj dela njegov naslednik? Jaz mislim, da bi se obračal v grobo. No, če ga vas zdaj še malce naprej, o teh dosti tudi osebnih zgodb. Lahko bi tu povedala tudi, kako je bilo v delovanju v Združenju novinarjev in publicistov, ki si ga svoj čas tudi vodil, ko smo reporterjevci, ne, želeli kakšno pomoč ali pa kakšno izjavo, javni protest o teh in podobnih pritiskih na reporter strani določene politike, ni bilo pomoči. In smo zapustili, ne, potem to združenje. Ja, jaz se spomnim, ko sem bil jaz predsednik, ne, jaz se vedno, ko sem je bil kakšen novinar, kjer sem videl, da se nekaj dogaja, da prihaja do vpliva politike nad nekim novinar, do nekega pritiska nad novinarjem, sem pač rekel, dajmo mi to obsoditi. In to smo vedno počeli. Se tudi združenje novinarjev ni imelo nikoli problemov, da ne bi obsodilo politične pritiske na novinarje, kadar je šlo to za levo opcijo. Problem pa je imelo takrat, ko smo novinarji reporterja začeli imeti težave z SDS-om. Takrat pa te pomoči ni bilo, ker so nekateri ljudje rekli, da se bojijo zameriti Janezu Janši. In takmu združenju pač, jaz nisem več želel sodelovati, pa tudi ti ne, pa tudi drugi moji kolegi iz reporterja ne.
da bomo mi zdaj, ne vem, neko, da bom sodeloval v veliko združenju novinarjev, ki bo pod senco neke stranke. Hvala lepa. Tak sistem smo mi imeli. Sistem, ko je bila ena sama partija, ena sama zveličavna partija, ki je imela vse pod sabo, ki je imela neko SZDL, tako kot ima danes neka druga partija Zbor za republiko, ki je imela recimo, ne vem, Zvezo borcev, tako kot ima danes neka druga partija VSO, ne? Ki ima svoje medije, ne? Svoja partijska trobila, celo sindikat. Ne? Tak sistem smo imeli. Jaz sem bil do tistega sistema kritičen. V 90-ih letih. Zato smo bili toliko bolj veseli Franceta Tomšiča. Ne? Tako. Jaz sem bil do takega sistema kritičen. Zato, da bo pa neka druga stranka se posluževala enakih idej, veliko, enakih vzvodov, ne? Tega ja ne moramo podpirati. Mogoče ob tem, ko si govoril tudi ravnanje politikov, pa tudi ravnanje medijev, jaz si kar upam reči, da kar dobro poznam slovenske medije, pa tudi slovenske politike in spremljam, kdaj so kritični, recimo, mediji do kakšnega politika in upam si trditi, da Revija Reporter je kritična ali pa je bila kritična praktično že do vseh politikov, ki jih je znala tudi pohvaliti. Tudi v primeru Aleksandre Pivec, tako prej kot potem kasneje ali pa v kakšnem drugem politiku, če govorimo. Ampak zdaj se mi obračamo po vetru, če smo kritični. Tisti, ki so bili pa prej kritični, ko je bila recimo Aleksandra Pivec v neki drugi vladi, če so bili prej kritični do nje, zdaj kar čez noč niso več. Ali pa tudi po Zdravku Počivalšku, čez noč niso več. Spreminjamo se pa mi, ne, ki smo bili kritični prej, ko je bil Zdravko Počivalšek del Šarčeve vlade in zdaj, ko je del Janševe vlade. Se veš tisto, ne, se si verjetno tudi bral Orwella, ne, 1984, ne, ko je bilo, tam so bile tri nekak, kaj so imeli, ministrstvo za resnico, ne, ministrstvo za mir in tako dalje, ne. In ministrstvo za resnico je imelo neko nalogo, ne, recimo, tam so bile tri vele sile, ne, Oceanija, Vzhodna Azija pa Evrazija, ne. In enkrat sta bila v vojni, bi rekel, Oceanija in bi rekel, Evrazija, ne. Potem sta se spoprijateljili, ne, pa sta bila v vojni, recimo, Oceanija pa Vzhodna Azija, ne. In potem so se vsi časopisi za nazaj spreminjali, ne, da nikoli niso bili oni v vojni, so bili vedno prijatelji, ne. No, se, mislim, te stvari me na to spominjajo, ne, se pravi, Dobro si prebrati to knjigo, a ne, bomo mogoče tudi se danes razumeli, a ne. In podobno to ljudje ravnajo, ne, rekel, tisti najbolj, rekel, fanatični privrženci političnih strank. Se pravi, ko so naši v koaliciji, z nekom so naši prijatelji, ko so pa tisti naši koalicijski prijatelji v koaliciji za nekom drugim, ne, ki je nesovražnik, so pa naši sovražniki. Ne? Mislim, to je zelo podobno. Ne? Pač na stvari je treba vedno gledati. Ne? In ne moramo mi reči, recimo, da naši lahko zdaj delajo vse to, ker so naši, zato ker so prej njihovi delali iste stvari. Ne, ne. Naši morajo biti boljši, kot so njihovi. Predvsem to? Za to gre. Tako, ljudje bi mogli razmišljati na ta način. Našim je dopuščeno, ker so tudi drugi to delali, ampak naši morajo biti boljši. Naši morajo pokazati Slovencem, da so boljši od tistih, ki so jih zamenjali. Dolga leta, sem dejal, si bil predsednik Združenja novinarjev in publicistov, dolga leta si že praktično celo svojo kariero novinar. Kakšno sodo napoveduješ medijem, kako gledaš na slovenske medije, pa tudi kako gledaš na to medijsko zakonodajo, ki se pripravlja oziroma ki je zdaj v javni razpravi, sicer bi morala biti samo 5 dni, ampak je do konca avgusta. Kako gledaš na vse to? Se pravi, mene najbolj moti to, ne, da SDS zdaj počne to, kar so sami nekoč očitali drugim. Se pravi, kar se tiče menjav, kar se tiče sprejema zakon, kar se tiče, ne vem,
tudi na koncu koncev medijske zakonodaje. Ne. Ker če so oni, lahko tudi mi. Ja, enkrat mislim, bi bilo treba s tem presekati. Ne? Tako, s tem je treba mi presekati. Mi bomo pa drugačni. Zakaj bi zdaj oni morali prevzeti vse medije? Zakaj bi morali imeti komando nad vsemi medije? Pa ne, lepo pustijo medije primer, se je vendar vrednota slovenske pomladi to svoboda medijev. Brez svobode medijev ni demokracije. Se ne moramo potem povedati, ne moramo politiko nastaviti ogledalo. Potem imamo tist, kar smo imeli, komunizem. Ali pa kak drug totalitarizem. To, da morajo biti mediji svobodni, to je vendar nekaj samoumevnega v Evropski uniji. Pa ne samo v Evropski uniji, to tudi v Združenih državah Amerike. Vse posod v demokratičnem svetu. In ne vem, v čem je zdaj problem gledati oddaje, ki so kritične do vlade, ki so kritične do, ne vem, nekoga. Sej obstaja tudi oddaje, ki so pa kritične do druge strani. In tudi recimo, če gledamo danes televizijo, ne, Slovenija, ne, ki to kritizirajo, spomnimo se, ne, kako so hvalili Tarčo, ne, ko je... Ko so bile stožice, pa... Ko je bila družina Janković, ne? Pa tako naprej, ne? Dobesedno na tožni klopi, ne? Tako, ko so pa raziskovali nakup zaščitne opreme, ne? So pa kar nenadoma postali, ne vem, na drugi strani, ne? Ko so tisti Orwellovi knjigi, a ne? Zdaj smo, prej so bili vse dobro, zdaj so vse najslabše, a ne? Zdaj bi jih naraj vse vrgli iz službe, ne? Kje se je pa začelo to tak pogrom nad novinarji, je pa s tistim znanim tvitom, ko je sedanji predsednik vlade, takrat predsednik opozicije, ne, dve novinarki označil za prostitutki. De, tak človek, ki se ima za državnika, pa za svetovljana, pa za osamosvojitelja, pa ne vem, ga ima eni za očeta naroda, da tako govoriš svojim, mislim, tako govori o ženskah, to je katastrofa. Kaj če bi pa nekdo njegovi ženi kaj takega rekel? Ali pa ne vem, komu, od nekomu njegovim bližim? Tega si ne smemo dovoliti. Zoper to moramo povzdigni glas vsi. In to tudi zoper tako poskus, da bi oni si podredili medije, je treba, to je treba preprečiti. Mediji morajo biti svobodni. Vse imajo svoje medije. Vse jih imajo. A jim ni dost. Ljudje jih ne gledajo. Zakaj jih ne gledajo? Ker so slabi. Ne bodo pa boljši. Pa jih bodo gledali. Pa naj ne lažejo. Ne govorijo resnico, tako kot pravijo, da so v službi resnice. Ko bodo govorili resnico, jih bodo ljudje gledali. Pa jih bodo upoštevali. A ne? In namesto tega pa kaj zdaj hočejo? Ne? Televiziji oduzeti en del sredstev. Ne? Ga razdeliti med njim prijazne medije. Na Reporter recimo, ne? Ja. Se šalim. Ja, seveda. Bi rekel, ne, pa ustanoviti še en sklad za medije, ne, kaj zanimivo, ne. Ista stranka, ki je pozivala ljudi, da naj ne plačujejo RTV naročnino, pa da je treba ukiniti RTV naročnino, zdaj ovaja še eno Kabelsko naročnino, ne, ki jo bodo kabelski operaterji. Kam? A bodo oni svojih žepov plačali tisto? Ne. Oni bodo to obveznost preložili na odjemalce, se pravi na tiste ljudi, ki imajo kabelske televizije. Ne. Se pravi, bomo imeli dva RTV naročnino. Ena bomo imeli za RTV Slovenija, druga bomo imeli pa za novo 24TV. Evo. Igor, počasi se približujeva zaključku oddaje. Povej mi še, kaj napoveduješ slovenski politiki tudi ob tem znanem dejstvu, kar se je zgodilo z kmetijsko ministrico, ki je nekako dobila nezaupnico pri svoji poslanski skupini. Kaj napoveduješ, kakšno politično jesen? Zelo, zelo vročo. Mislim, da bo 40 stopinj, ne? Če se pogovarjamo pri spodobah. Ne? No, vsekakor, jaz mislim, da predsednica stranke, ki je ne podpira niti lastna poslanska skupina, ne more preživeti. Ne? Ne podpirajo ne samo lastna stranka, ne podpirajo niti ministerski kolega v vladi. Tomaž Gantar, ki je v, rekel, predsednici stranke. Ki jo je sicer pomagal ustoličiti. Pa je zdaj spoznal svojo zmoto, kot če marsikdo drug, a ne.
In jaz napovedujem pač, da bo verjetno prišlo tam do zamenjave vodstva stranke. Če se pa to ne bo zgodilo, bo pa ta stranka popolnoma razpadla. Postala brez poslancev, pa verjetno polovice članov. Ne? In je tudi bo izginila iz zgodovine. Kaj bo to pomenilo za vlado? Ne? Je pa drugo vprašanje. Večina članov Desusa, če se bo zbrala na kongresu, bo verjetno proti temu, da ostaje ne v vladi, kjer predsednik vlade dirigira, bi rekel, svoje stvari, ki člane razburjajo. Jaz mislim, da če gledava Janšo, ne, prvi vladi je bil odličen predsednik vlade. V drugi vladi, jaz na njegovem mestu, če bi videl, da se mi koalicija ruši, bi raj odstopil in imenoval, ne vem, Vizjaka ali pa nekoga drugega za ministra, pa da koalicija obstane. Ne, on sredi tega bi rekel, svojega egoizma, ne, je raj videl, da je Alenka Bratušek prevzela vlado, kot pa da bi ga kdo od njegovih. Ne. Zdaj, v tretji vladi pa kaj vidimo? Pa se prvič je ni mogel niti sestaviti, ko je Šarcu vlada razpadla, je sestavil zato, ker so se poslanci Desusa in SMC zbali, da bodo šli na volitve, kjer ne bodo več izvoljeni. Ne? No, in kaj zdaj počne? In zdaj v bistvu vse te jih provocira z temi svojimi, bi rekel, idejami, svojimi temu, kar oni pravijo, mislim, kar pravijo na levi strani, ideološkimi temami, ne? Jih razburjajo, ne? In to je povzročilo revolto Desusa, ne? Recimo. Ne? In zato lahko Desus tudi odide iz vladne koalicije. Potem pomeni, da bo Janša ostal z manjšinsko vlado, ki pa jo bo verjetno še zmeri podpirala večina poslancev. Tudi verjetno kakšen poslanec Desusa, ne? Tudi poslanci Desusa verjetno, ali pa kakšen od njih. Vprašanje, kaj se bo dogajalo v SMC-ju. Zadaj je pa tako rezervi Zmago Jelinčič Pleveniti. Ne? Tako. No, ampak če gledava, kaj se bo zgodilo potem, ne? Zdaj, ali bodo predčasne volitve, to je težko napovedati. Ne? Ampak kakorkoli. Kadarkoli bodo volitve, se lahko situacija z leta 18 ponovi. To pomeni, da bo SDS spet dobila tam okrog 30% glasov, zdaj je dobila 15, lahko da jih dobi malo več. Nova Slovenija, jaz ne vem, jaz skoraj ne verjamem, da bo dobila več, kvečem bo dobila manj, srečni bodo, če bodo sploh prišli v parlament. Desus, bomo videli, kaj se bo dogajalo. SMC, ta stranka je praktično mrtva. S kom bo se s tabo vlada? SLS, Marjana Podobnika, ne bo prišla v parlament, po tvojem? Zelo težko verjamem. Zelo težko. Že imamo eno stranko starega obraza in dvomim, da ljudje želijo še eno. Seveda, verjetno bo prišlo spet do tega oblikovanja. Tanja Fajon plus Marjan Šarec plus Luka Mesec pa še kdo, ne? Kjer bo, ne vem, nenadoma 6 koalicijskih partnerjev ali pa 5, kakorkoli jih je preveč, kjer se bodo kregali, predvsem je pa najključen problem je pa Levica, ki je v bistvu popolnoma destruktivna stranka in jaz pravim, glas za Levico je glas za Janeza Janšo. Sam ti ljubili levičari še tega očitno niso pogruntali. Zakaj je razpadla Šarčeva vlada? Zaradi Levice. Zato imamo danes Janeza Janše na oblasti, pa ga verjetno ne bi imela, ne? Hočem povedati to, zdaj, seveda, možnost je, da se pojavi kakšen nov obraz. Ampak zdaj, takšna karizmatična osebnost, ne, kot je recimo bil Miro Cerar, ne, ki je kmalo razočaral, ali pa Zoran Janković, ki mu niti vlade pol ni uspelo sestaviti, ali koalicije, ker je bil preveč nadut, ne. Takšnih oseb je pa zelo malo, mogoče sta dve. Recimo Aleksander Čeferin pa Jože Colarič. Mislim, ta dva bi po mojem lahko premagala Janšo, oziroma SDS. Ne? Vsi ostali, ki bodo vstopali kot novi obraz, bodo tam mene 10%, bodo v bistvu bolj Marjani Šarci. In se pravim, ne vem pa, kaj je seveda bolje, ne, za slovensko politiko, kaj je bolje. Žal pa je, da
se mnogi v politiko niti ne spustijo, ker tako kot je v zadnjem obdobju ali pa v zadnjih letih so jo uspeli umazati, da je vprašanje res... Mnogim se je politika zagnuhila, tako je, ja. Rejši jo pustijo ob strani. Ne? Tako je. Toliko veliko lepših je stvari. Ja. Čeprav dobro. Se smo sam oba ugotovila, da moje ljubezne pa še zmeri veliko pisanje o politiki. Ne? Tako, moje tudi. Igor, hvala za vse, kar si povedal. Zagotovo bo še kdaj kakšna priložnost, da kakšno rečeva. Hvala. Hvala tudi tebi. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno. Če ste ljubitelj športa in rekreacije, obiščite trgovino lopari.si v Trbovljah. To je trgovina za vse športne okuse.